Pozdravljeni. Oprostite, čemu je namenjen ta drog? Sem privežeš konja? Mladenka. To je ulična svetilka, prižge se, ko se stemni. Kako je to mogoče? Ali je to sveča? Kdo jo prižge? Ni sveča, je samo svetilka. Nihče je ne prižiga, programirana je, da se prižge avtomatsko. Kako rad bi to videl? To mora biti neverjetno. Hej, kje si? Zamujaš? In v parku je nek čudak. Jaz sem pa tukaj sama. Ti imaš moje ključe. Odlič me nazaj. Oprosti, saj si govorila meni, kaj ne? Po telefonu. Telefonu. Pozdravljena, jaz sem Primož Trubar. Ja, dobra. Z Kranjskega. Vesel sem, da sem te spoznal. Z Kranjskega? Ste zmešani, to je Ljubljana. Nihče več ne reče Kranjska. Ljubljana? Tako rad slišim to ime. Toliko spominov. Tukaj nisem bil že nekaj let. Pravzaprav se mi res zdite nekam znani. Počakajte. Ne moram verjeti, tu izgledate tako kot on. Lahko pogledam. Ja. To sem jaz. Jaz sem na tvojem kovancu. Ko bi le moji starši lahko to videli. Obdržite ga, kar obdržite ga. Hvala lepa. Stati in obstati. Zna brati! Kaj? Seveda znam brati. Odlično. V katerem jeziku bereš? V slovenščini, valjda. Kako sem vesel zaradi tega. Imam čudovito novico zate. Super. No, kakšna je ta novica? Dalmatin je izdal sveto pismo. Božjo pisano besedo za nas. V slovenščini? Ja, da. To je zaklad nad zakladi. Dragulj. Moja babi ima vredno doma. Nekje na podstrešju? Tvoja babi? O, gotovo je zelo bogata, da ima doma. Očitno ne poznate moja babi. Ne, ni bogata in najverjetneje ni prebrala. O, ali ste v nevarnosti, gospa? Pustite jo. Gospa, je vse v redu? Ampak v stiski je. Ali je tudi gluha? Samo telo vadi. Hej, počakajte malo, ali bi bili pripravljeni podpisati našo peticijo? Peticijo? Za kaj gre? Organiziramo ljudi, da bi šli med druge in delali dobro. Radi bi izboljšali svet. Ali deluje? No, ravno začenjamo. Veste, smo prvi, ki delamo nekaj takega. Moja generacija, v mislih imamo najrazličnejše projekte. Življenje oblaženi sedanjosti. Hej, pojma nimate, kako grozna stvari se dogaja po svetu. No, mogoče pa vem. Videl sem kar precej strašnih trenutkov, veš. Kakorkoli, zgodovina me ne zanima, to je sam cel kup datumov. Rada bi spremenila svet. To je težko, kaj ne? Prav imate. S prijatelji iščemo najboljši način. Veste, obstajati mora ena stvar, ki nas bo vse združila. Ena stvar, ki nas bo vse združila. Zakaj bi torej potem rada spremenila ta svet? Zakaj? Ja, ker je svet polno krivic in ljudje so, so tako... v bistvu ne vem, mislim že od nekaj... Oprosti, ker zamujam, ampak... Našel sem absolutno najboljši stereo za mojega Mercedesa.
Ampak ne bom ga plačal po radni ceni. Moj prijatelj pozna prijatelja, ki ga lahko zrihte ceneje. Samo odločam se še, če potrebujem 200-vatni basovski očevalec ali... Lahko malo počakaš? Ja, v bistvu ne vem, zakaj hočem spremeniti svet. A je ta hipi tisti tip, ki si ga omenjala? Pozdravljen, mladenič. Jaz sem Primož. Božja milost teboj. Mir s tabo, stari? A je kje v bližini srednjeveški festival? Vaš kostum izgleda krasno. Tu je Blaž. Torej, Blaž, ali kaj kupuješ? Zvočno opremo, samo najboljša. Obseden je. Nisem obseden, samo hočem več basov kot moj sosed Matic. A greva jest? Ne še, pogovarjala sem se o mojih projektih za boljšo skupnost. Ja, zakaj hočeš imeti več kot sosed Matic? No, zato gre v življenju, da si boljši od soseda in glavni na vasi. Ampak zakaj? Ne vem, preprosto. Hočem več in boljše kot on. O, kakšno življenje, moji ljubi Slovenci. A kdo je ta tip? No, nisem popolnoma prepričana, ampak zelo zanimivo se je pogovarjati z njim. In ti si zelo zanimiva za objemanje. Ne, Blaž, resno mislim. Moral bi se pogovarjati z njim, ali kdaj razmišljaš o čem drugem kot o svojih stvarih? Ja, govoriš o stvarih, ki jih ne poznam. Kako dajo te stvari smisel tvojemu življenju? Ja, to ni tako kot spremeniti svet, nahraniti lačne, rešiti kite. Ali ne razmišljaš o ničemer višjem kot o sebi? Višjem? Moj Bog je v mojem žepu. O nečem višjem, o stvarih, ki so meni pomembne. Imaš kar lepo stanovanje zaradi stvari, ki so meni pomembne. Vse prijateljice ti zavidajo. To je pa najbolj važno. Mora biti kaj pomembnejše kot to. Naprimer, najin odnos. A ti je ta pomemben? Mislim, da misli na ljubezen. Glej, stari. Moj posel cveti in Tjaša ima vse, kar potrebuje. Ne vsega. Ne, že spet. Pridi, Tjaša, greva, lačen sem. Vidite, noče poslušati, nikoli ne posluša. Pa smo spet tam. Rada bi princa na belem konju, ki bi jo popolnoma očaral. Ampak to se ne bo zgodilo. Mogoče pa si želi ljubezen, zaradi katere je vredno živeti. Ni vredno umreti. Dovolite mi, da vama povem svojo zgodbo. Nekoč sem videl dva človeka, ki sta bila tako izpolnjena z ljubeznijo do drugih, da sta se bila pripravljena odpovedati vsemu za najvišjo stvar. Resnici svetega pisma. In ko sem videl, da se svet spreminja pred menoj. Čas je, da ti sodimo za vsa tvoja krivoverstva. Obtožujem te krivoverstvo, ker si učil, da mora vsak brati sveto pismo in to v svojem jeziku. In da je sveto pismo edini temelj vere. Kaj boš povedal svoj zagovor? Morda se motim. Saj sem samo človek. Ampak krivo verec pa res ne more biti. Se li nekno prosi za vodenje z Božjo besede. Krivo verstvo, obtožujem te na smrt. Ko so možu slekli oblačila in mu nasuli žveplo in pepel, je zaklical. Tudi tebe so slekli, Gospod. Zato z veseljem dajem svoja oblačila. Zaždite ga, zaždite ga, naj umre v plamenih. Oče, hvala ti, ker me boš vzel iz te sozne doline. Svojemu ljubljenemu možu sem usklikala v spodbudne besede, dokler ni umrl. V najinem življenju in smrti sva bila združena v namenu. Tri dni kasneje so me utopili v Donavi. Ne razumem. Kako sta bila lahko tako mirna? Ker sta verjela v resnico,
ki bi lahko spremenila ta svet. In ga tudi je. In ko sem videl njuno smrt, nisem bil nikoli več enak. Verila sta v nekaj, to je jasno. Ne kar v nekaj. Verila sta v mogočno, nevarno, revolucionarno resnico, da je Božja ljubezen namenjena vsakomor. Božja, radikalna, ekstremna, brezpogojna ljubezen. Predstavljajte si to. Za takšno ljubezen je bilo vredno tudi umreti. Martin Luther? Primož Trubar. Me veseli, gospa. Kaj takega? To je do sedaj eden najboljših kostumov, kaj sem jih videla. Resnično ste se uživeli v svoj lik. Pozdravljeni, dr. Barbara Klinc, dekan katedre za zgodovino. Verjetno ste že slišali zame. Ste rekli Barbara? Kako lepo ime. Tako je bilo ime moji prvi ženi. Prvi, kaj? Kolikokrat pa ste bili poročeni? Trikrat. Trikrat? Ste morda zakonski svetovalec? No, se jaz pa štirikrat. O, ne, ne, ne. Z Barbaro sva preživela čudovitih 16 let najnega skupnega življenja. Potem 15 dragocenih let z Anastazijo. Nato pa 5 vse prekratkih let z Agnes, predno je postala vdova. Predno je ona postala vdova. Predno je postala ona vdova, ja, gospod, o čem pa govorite? No, jaz sem Primož Trubar. Jaz pa Julija Primic. Kaj niste rekli, da vam je ime Barbara? Preširnova muza. No, kamorkoli gre, me moški spravljajo v pamet. Nega vam priznam, dobro oponašate Trubarja. Ampak v tem času je ta kraj tih. Je morda tukaj kakšna predstava? Ne vem, gospa. No, hočem reči, da je to moje večerno mesto, kadar pridem po predavanji, zato da zbistrim misli. Veste, razmišljam, da bi napisala še eno knjigo, tako bi lahko potem dlje časa ostala v pisarni. Zakaj sploh govorim o teh stvarih? Ne želite iti domov? To se vas ne tiče. Samo moj partner in jaz, midva. Nisem vas hotel žaliti. Jaz bi dal vse, da bi šel lahko domov. In kot vemo, je Preširen rekel, o vrba, srečna, draga vas domača. Preširen? Kdo je ta Preširen? Vaš prijatelj? France Preširen. Naš največji pesnik, človek, ki je veliko trpel. Rad bi zvedel kaj več o tem Preširnu. O čem je pisal? O človeškem trpljenju. In kaj je bila njegova rešitev za trpljenje? Živenaj vsi narodi, ki hrepenedo čaka dan, na koder sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan. Darojak, prost bo vsak, ne vrak, le sosed bo mejak. Ne vrak, ne sosed bo mejak. To je čudovita poezija in delim njegova sočutja. Potem bi morali slišati njegovo romantično poezijo. O neoslišani ljubezni do Julije. Njegove žene? Njegove muze. Je imel kaj otrok? Z ljubico. Ljubeč oče? Oddaljen. Plemenitaš? Odvetnik. Živel do zrele starosti? 49 let. Jetika. Pijača. Tako velik človek, a tragičen lik, bil je v stiku z temo slovenske duše. Zares? Tako velik pesnik, a tako ubog človek. To je mož, ki ga vi proslavljate. V 500 letih se ni nič spremenilo. Naša zgodovina, gospod, kdorkoli že ste, je polna žalosti,
Smo cinični in sicer z razlogom, smo sumničavi in sicer z razlogom, proslavljamo svojo žalo zaradi tega, ker smo taki. In če bi vi preučevali našo zgodovino tako, kot sem jo jaz, bi videli, da smo bili premagani, zaničevani, niso nas cenili, poteptali so nas na vsakem koraku. In ko je nekdo tako zlorabljen, se nauči, kako shajati. In mi shajamo in preživeli bomo. Draga gospa, v vašem gorečem govoru sem začutil strtost. Še sanja se vam ne. Zdi se, kot da imamo dediščino zlorabe. Tako kot vi, je tudi moja slovenska duša občutila zavrnitev in izgubo. Kaj lahko storiva? No, mi lahko preživimo. Se še spomnite, kdaj so se začele moje težave? Mislim, seveda vem za Trubarja, se preučujem zgodovino. Kdo ste pa vi? No, če vam povem o sebi, mi boste mogoče verjeli. Pri 39 letih sem bil na vrhuncu svoje cerkvene kariere. Kanonik v Ljubljanski stolnici. Potem je začelo iti vse narobe. Po ukazu cesarja Avstrijskega cesarstva ukazujem, da her Primož Trubar odgovarja za svoje nauke. O Bog, čuvajte moje dragocene duše, medtem ko bom v izgnanstvu. Po ukazu nadškofa Primožu Trubarju odzemamo njegove nazive, položaj in pravice. O Bog, povzdignil si mi z ubogega vaškega dečka, da ljubeče oznanjam tvojo resnico svojemu ljudstvu. Zdaj nisem nič. Kdo sem? Kam naj grem? Po ukazu župana mesta Ljubljane moramo zaseči vse knjige in pisne dokumente, ki so last odstavljenega duhovnika Primoža Trubarja. Moja najdragocenejša knjižica, moje dragocene knjige, ki mi jih je podaril mentor. Knjiga, ki prinaša svobodo od neznanja. Njegovo domačo vas so požgali Turki. Zaradi prvih slovenskih knjig je bankrotiral. Takrat je umrl najin fantek. Njegovega očeta so umorili. Več mesecev je moj dragi mož bolehal za hudo boleznijo. Ponovno je bil izgnan. Ponovno? Ponovno, ker je napisal cerkveni red. Zasegli so mu hišo. Potem sem umrla jaz. Barbara, njegova ljubljena žena. Obtožili so ga. Pokriven. Pokriven so ga obtožili finančnih nepravilnosti. Desetletja so ga preganjale verske oblasti. Leto za leto so nam pritiskale državne oblasti. Prijatelji in sodelavci so opustili prevajalsko delo. Bolezen se je vrnila in ga pohabila. Ni mogel več pisati. Čez nekaj let mu je umrla druga žena. Le s pravo vero lahko človek premaga vse težave. Človek lahko v vseh težavah in izkušnjavah stoji in obstoji. Tako lahko naredimo več, kot le trpimo in preživimo. Brala sem o teh dogodkih, da ste bankrotirali, ko ste pomagali slovenskim študentom, ko so študirali v Nemčiji. Rečem vam lahko le bravo, želim si, da bi imeli več takih ljudi, kot ste vi. No, ne vi, ampak se veste, vi, pravi Trubar, tisti človek. Brala sem tudi, da je bilo Trubarjevo ime tako znano in pa prezirano kot ime Martina Lutra v Rimu. To je bil žalosten čas. Bil sem daleč stran tam v Nemčiji. In slišal sem, da je bilo med Slovenci le malo zanimanja za branje in pisanje naših knjig. Predstavljajte si to. Po vsem tem, kar sem žrtvoval zanje, so verjetno uporabljali strani naših knjig za zavijanje rib. No, v imenu svojih kolegov vam lahko rečem le bravo. Predno grem. Naj se vam zahvalim za vse, kar ste storili, da ste našim ljudem dali
jezik, književnost in izobrazbo, zato da lahko stojimo in obstojimo. Draga gospa, ali ste pravzaprav prebrali, kaj sem napisal? Seveda. Samo pismenost in izobrazba ne osvobodita srca. Stati in obstati ni slogan za samo izboljšanje. Zgrešili ste celotno bistvo. Stojimo in obstojimo lahko le s pravo vero na temelju njegove besede. Naj vas nekaj vprašam. Ali v svojem življenju, karieri, odnosih z bližnjimi resnično stojite? Toliko kot vsak Slovenec. Ni treba, da vaša bolečina določa, kdo ste. Res. Vi že veste. Včasih stojim na univerzi za tisto, kar resnično verjamem. Toda doma. Doma. O Bog. Jaša, Jaša, o, hej, guru, še vedno ste tu? Mladenič, poglej, točno tako, kot je rekla Tjaša. Kaj je rekla Tjaša? Da se bo prižgala. No, seveda, temni se. A mogoče veste, kje je? Kaj nisi bil z njo? Samo malo, to je njena jakna. Pustila je tu. Potem se bo vrnila. Rado jo zebe. Včasih me ta punca spravlja v pamet. Tudi jaz imam nekaj izkušenj z ženskami. Starina kot ste vi? Trikrat sem je poročen. No, potem ste gotovo pravi strokovnjak. Žvečilni? Kakšno delo upravljaš? Imam svoje podjetje. Zanimivo. Menjam vetrobranska stekla. Jaz pa sem nekaj let delal v založništvu. Seveda. Knjige. No, vesel sem, da mi v šoli ni bilo treba brati vaših. Jih nisi? Nikoli nisem bil ravno dober pri zgodovini. No, jaz pa ne bi bil pri vetrobranskih steklih. Pri njihovi menjavi? No, če bi vedel, kaj so, bi že znal menjati. Pa ja. Si kaj študiral? Hodil sem na faks. In si kaj doštudiral potem? Nisem končal. Vrgla me je arogantna profesorica. No, tudi jaz ne. Pregnala me je turška vojska. Vse je vseeno. O, ljubi Bog, pomagaj temu človeku. Pomiri se, stari. Nočem tega, nočem tega. Kaj je narobe z vami? Si samo žvečilni. Pravkar sem hotel moliti zate. Kadar sem v nevarnosti, vedno molim. Pozdravljeni, gospod Trubar. Pozdravljena tudi ti, Tjaša. Prinesla sem vam kavo. Hvala lepa. Kaj je to? Grenka je. Kava bi mogoče sladkor. Je ta pijača pri vas priljubljena? Še nikoli prej niste pili kave. Kave? Ne. Okay. Ali potrebujete prevoz? Imaš morda še nekega konja? Konja ne, že nikoli nisem imela. Avto imam parkiran par ulic stran. Si del karavane? Nimam karavana, smarta imam. Kaj?
vseeno je težko bi se slačni noter tako. Prišla sem samo po... Po tole? Ja, po jakno. In upala sem, da boste še tukaj. Kako lepo. Mislila sem, da bi vam prinesla kapico in bi še malo poklepetala. To bi mi bilo zelo všeč. Hej, a narediva en selfie. Kaj je to? Vidite? To je moj portret. In na njem imam odprta usta. Ja, to je kamera. Kamera? Latinsko ime za sobo. Toda to ni soba. Ne, posname slike, je pa tudi telefon. Telefon? To sem že slišal. Ja. Fon, grška beseda za zvok. Samo malo. Ja, prav imate. Kako to veš? Wikipedia. Wikipedia? Znanje se ta zbrano vse na enem mestu. Vprašajte me karkoli. Koliko zvezd vidimo? Samo trenutek. Približno 5000. Koliko ljudi je na zemlji? V redu, ljudi... 7,5 milijard. Milijard? Kako je to mogoče? Koliko jezikov potem obstaja? Dobro vprašanje. Približno 7,000, 7,100. Neverjetno. Čudovito. Gotovo to bereš ves čas? Ne, gledam videe na YouTube. Izpovedati se vam moram. Ne, izpoveduj se meni. Že zdavni so me odstavili kot duhovnika. Ne takšna spoved. Rada bi, da veste, jakno sem pustila tukaj, da bi se lahko vrnila. Bila sem razočarana nad Blažem in upala sem, da boste še tukaj. Tukaj sem. Razmišljala sem o tem, kar ste me vprašali, zakaj bi rada spremenila svet. In glavni razlog je, da svet potrebuje več dobrote in rada bi delala dobro. In če je Bog ali energija ali karkoli, se veste, tam zgoraj, rada bi širila pozitivno energijo. Samo koliko mojega truda je dovolj? Postavljaš izredno težke vprašanja. Kam si šla? O, krasno. Vi ste še zmer tu? Tjaša, zakaj si kar pobegnila? Nisi se pogovarjal z mano, pogovarjal si se o meni, kot da me sploh ne bi bilo tam, kot da sem nekakšen okrasek. Tega ne maram. Govoril sem jim samo o avtu in vseh novih stvarih. Hvalil se je z dejstvo, da imam slavno mamo. Ali bi me sploh opazil, če moja mami ne bi bila nekdo? Presneto, Tjaša, daj mi že mi. Oh, tako sita sem tega. Res sem uživala pogovoru z vami. Mogoče se še kdaj vidiva? Upam, da se še vrneš. Blaž, ali imaš ti v svojem srcu prostor za Tjašo? Seveda. Ja, normalno. In misliš, da je to ljubezen? Ja, zdaj zvenite kot ona. Pravi, da je ne ljubim. Da imam raje svoje stvari kot njo. Lejte, nisem bedak. Imam službo, trdo delam in zaslužim za vse, kar imam. Skrbim za njo, da lahko študira in sploh ni treba delati. Ima najboljše stvari med prijateljicami. A ni to ljubezen? In ja, tudi vidim, kaj vse imajo drugi. In si seveda želim še več. Koliko stvari pa je dovolj? Koliko dela je dovolj? A veste, da sem samo sedela v avtu in premišljevala? Če moja bolečina ne more določati tega, kdo sem, ja kaj pa potem lahko? No, seveda mojih 5 knjig, akademski članki, intervjuji na televiziji. Zato sem vas prišla vprašati, ja, ali ni vse to dovolj? Lažite. Mami
Mami, kaj delaš tukaj? Tjaša, kako pa si vedela, da sem tukaj? Sej nisem. Ali me preverjaš? Pa ne, spetno. Blaž, daj mi ključe, ti imaš moje ključe. Res? Čakaj malo. Čakaj. On ima tvoje ključe? Še zmeraj si s tem fantom? Hm? Pozdravljeni, profesorica. Mami, ne zdaj, prosim. Tako si me razočarala, Tjaša. Točno veš, da ni dovolj izobražen. Da ni najboljša izbira. Ja, in? A sem ti rekel, da se bo to zgodilo, Tjaša? Blaž, samo ključe mi dej. In če bi vi dejansko učili in se ne bi nenehno hvalili svojimi dosežki, bi mi šlo bolje pri vašem predmetu. Odej, Blaž, ne skušaj se v to. In to slišim od polpismenega mehanika. Na sveto odnosi. Prosim. Vi dve sta nori. Ah, vidi pa se kot verige, ki me vlečajo dol in Blaž, tebi sem dala srce. Viš kaj, na, tukaj imaš svoje trapaste ključe. Na, vzemi se, to je vse, kar imaš. Ne morem verjeti. Ne, odvajo ne misli. Ti si grozen študent, še lepo vrstu. Ja sem strokovnjakinja, ja sem vsaj nekdo. Duže in mami, ti nimaš srca. Tjaša! Ne, v moji Slovenci, kakšno življenje. Življenje konfliktov, življenje greha. Bog vam ponuja brezplačen dar večnega življenja, pravega življenja. Zdaj ponuja vam odpuščanje grehov. Toda bolj kot drugi narodi smo grešili proti Bogu. Naša jeza, konflikti, zavist so greh. Proti Bogu. Proti Bogu. Poslušajte me. Poslušajte me. Sej, oče, zaradi nas. Tjaša, ali nisi že sita dokazovanja same sebe? In Blaž, ali nima že dovolj primirjanja sebe z drugimi. Barbara, ali niste že siti svoje bolečine? Vprašali ste me, kdaj dovolj? Ni vam treba narediti dovolj, kajti nekdo že storil dovolj. In ta nekdo je Bog. Ali ne veste, ljubljeni ste? Obstaja nekaj, za kar je vredno dati tudi svoje življenje. Ja, življenje je ena sama bolečina. Ampak lahko jo premagamo z Božjo močjo. In to vem samo zato, ker sem to sam izkusil. Po ukazu cesarja, avstrijskega cesarstva, vsem oblastem v vseh provincah, kjer živijo slovanska ljudstva, ukazujem, naj primejo Primoža Trubarja. Mož! O, Barbara, žena moja. Poglej, Bog naj je blagoslovil tu v nemškem izgnanstvu. Ja, obilo naj je blagoslovil. Ravno berem tole. Kaj nisi ti šenčurja? Jo sem, ja. Povej, kako bi ti prebrala tale stavek? Po gorensko? Čakaj malo. Iz buta zgarata pameten, iz grešenka naredi svetnika, tako da ga iz pekla postav v nebesa. Očarljivo. Veš, kako bi v Mariboru rekli? Ne. Iz glubga rata. Norega. Rata pameten, iz grešnika naredi. Naredi. Svetnika, tak, da ga iz pekla postavi nebesa. Kaj narediva s tem stavkom? Čakaj malo, pa pomislim. Kaj, če bi rekel,
iz nespametnega postane moder, iz grešnika naredi svetnika, skratka, da ga iz pekla postavi v nebesa. Čudovito! Kakšno ženo mi je dal Bog? Taram! Bog je želel, da postanejo žene modre in učene. Bog me je izgnal iz Slovenije, da bi mogel napisati sveto pismo na papir v slovenščini. In če ga ne bi, Bog vidi, kako daleč bi se razširil evangelij. Jaz, Peter Pavel Vergeri, bivši koprski škof, v imenu pastorja v Nemčiji vabim Primoža Trubarja, pisca prvih slovenskih knjig, v mesto Ulm, da se z nami pogovori o prevodu svetega pisma v južnoslovanske jezike. Primož! Primož, amico mio, come stai, come stai? Bene, bene. Super, kako je familija? Grazia, bene, bene. Povej, zakaj si me poklical k sebi? Torej, najprej bi ti rad povedal, Primož, da te res cenimo in spoštujemo, ker si napisal prvi slovenski knjigi. Vendar pa smo razmišljali in menimo, da bi bilo predrago in preveč zamudno prevajati sveto pismo vsak južnoslovanski jezik posebej. Vidiš, veliko bolj praktično in predvsem ceneje bi bilo, če bi ga prevedli zgolj v kak bolj osrednji jezik, recimo hrvaščino. No, vidiš, evangelij bi tako veliko hitreje dosegel veliko več ljudi. Kaj praviš? Brat, mio vecchio amico, prijatelj, vsak narod in tudi moj narod si želi brati sveto pismo v svojem jeziku. Vsak je dragocen Bogu. Zakaj Bog ne bi hotel, da bi brali njegovo pismo v nam lastnem jeziku? Ja, prav imaš. Tako naredi. Prevedi ga v slovenščino in tudi v ostale južnoslovanske jezike. Dajva, narediva to skupaj. Če me Bog ne bi postavil ta trenutek v zgodovino, ali bi naš slovenski jezik sploh še obstajal? Ukazujem regionalnim oblastem Kranjske, naj preprečijo Primožu Trubarju vstop v vse slovenske regije Avstrijskega cesarstva. Treba ga je prijeti in pripeljati pred sodišče. Mož, ne smeš v Ljubljano, to bi bilo noro. Slovenska protestantska cerkev me je izbrala za svojega predstojnika in če želijo Kranjci svoj evangelij, morajo nositi križ. Če te ujamejo, kakšna bo prihodnost našega naroda? Prepozno. Izbral sem slovensko cerkev. Ostal bom tu in umrl z njo. Potem bomo molili zate, ker vemo, da nas Kristus ljubi in ja, on ljubi svoje. Naj se zgodi njegova volja. Z Bogom. Ko sem se približeval vratom Ljubljane, sem molil. Oče, varno me vodi skozi to nevarnost. Primož, Trubar. To sem jaz. V imenu ljubljanskega župana in Cerkve Božje slovenskega jezika vam izrekamo dobrodošlico v Ljubljani. Primož Trubar je toliko prišel. Primož je prišel. Samo malo. Ne skrbite. Naš regionalni vodja Boga pozna in je z nami. Oblasti si vas ne bodo upale prijeti. Pridite, pridite in nas vodite. Pridite, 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 pridite
Vedel sem za nevarnost. A vedel sem, da moram iti. Bog vidi, kaj bi se zgodilo, če ne bi šel. Bog mi je omogočil, da organiziram prve slovenske inštitucije. Postavim prve šole tako za pante, kot za dekleta. Ter da okrepim našo slovensko protestantsko cerkev. Bile so nevarnosti, plitkosti in izgube. Ampak Bog je iz vseh teh stvari vedno naredil nekaj dobrega za nas slovenski narod. Ni nas požrla zgodovina in nismo postali del drugih narodov, kot nekateri. Poglejte, zakaj? Oče, ali je to njegov dom? Ja, sin moj, tako sem vesel, da si lahko prišel z menoj na to pot. Zakaj? Oh, ker nikoli nisi srečal mojega mentorja. Zanj imava to dragoceno darilo. Brat Primož! Juri! Oh, tako Juri. Dolgo se že nisva srečala, Juri. Moj dragi, ljubeči učitelj. Primož, naj ti predstavim svojega sina, Janeza. Tako sem vesel, da sem ti lahko prinesel tole. Božja beseda! Slovenščini! Ker si ti rekel, da jo moramo imeti v slovenščini. A veš, razmišljal sem. Verjetno smo eden prvih narodov, ki smo dobili celotno sveto pismo natisnjeno v našem, v svojem lastnem jeziku. Čudovito, oče, kdaj ste začeli s tem? Veš, ko sem bil še najstnik, sta učitelj Bohorič in tale mož videla, da mi je Bog dal dar za učenje tujih jezikov. Zato mi je učitelj Bohorič dajal vsak dan za domačo nalogo prevajanje svetega pisma. Začeli ste prevajati sveto pismo, ko ste bili toliko stari kot jaz, zdaj? Zdaj pa, 20 let kasneje. Ja, resnica, evangelij, dobra novica je bila tako dolgo zakrita pred ljudmi. Zdaj pa lahko z branjem svetega pisma vsak človek zve za problem greha v Adamu, v Evi, v nas. In za Božjo rešitev za greh na križu na Jezusovem vstajenju. Točno, moj sin. Brezplačen dar milosti lahko dobimo po veri, ne po delih. O, naj naši ljubi Slovenci slišijo to sporočilo, naj ga razumejo, naj ga sprejmejo zdaj in bodočih rodovih. Oče, skrbi me, kaj se bo zgodilo v prihodnosti. Morda bodo sežgali se več knjig, kot so njegove. Brat, nimaš veliko časa in zdaj smo daleč od slovenske dežele, vendar vemo, da je Božja beseda mogočna. Zaupamo, da bo naš Bog razširil svoj evangelij med Slovenci nekega dne. Bog ima namen za nas in ta namen najdemo v njegovi knjigi. Ta svoboda je v svetem pismu, ki sva vam ga dala z Jurijem Dalmatinom in je bila kot dragulj ves ta čas skrita našim očem. Božji zemljevid, njegova navodila, njegova pisma za nas, njegova beseda za nas, to je vse, kar potrebujemo. Knjiga pravljic o jeznem starcu na nebu, ki je pripravljen vsakega uničiti. Kaj ima to veze z mano? Govoriti dobro novico. Ta svoboda izhaja iz poznanja, da prejmemo Božji dar po delu, ne po veri, ne po naših dejanjih. Pravični bo živel iz vere. Ni mi treba biti dovolj dobra, ni mi treba širiti dovolj pozitivne energije. Pravični dar, ki ga prejmeš po veri, je dar milosti. Pomembno je samo to, kar je Jezus storil za nas na križu. Ne naša dela, ne naše zasluge. On je storil vse to. Samo On je pomemben.
celo življenje sem se dokazovala. Sploh ne vem, kaj je milost. Milost pomeni, da prejmeš nekaj, česar si ne zaslužiš. Kristus je tisti, ki je enkrat to storil za nas in vse le na križu. On je Božje sporočilo. On posreduje za nas. On nas razume. Zato, ker je bil enkrat med nami. In gre samo zanj. Ne gre zame. Ne gre zate. Brez Boga nimam ničesar. A z Božjo besedo, po milosti, z vero v Kristusa, pravo vero, lahko kristjan v vseh življenjskih težavah in preizkušnjah stoji in obstoji. To je reformacija srca. Vidite, ljubil sem svoje Slovence, zato ker sem najprej sam izkusil to Božjo ljubezen. Barbara, vi ste zagotovo brali moj cerkvini red. Res je. Kaj sem dejal, da je bistvo celotnega svetega pisma? Zagotovo nekaj iz Evangelija po Janezu. Po Janezu. Bog je svet tako ljubil, da je dal svojega edino rojenega sina, da ne bo nihče, kdor vanj veruje, pogubljen, ampak bo imel večno življenje. In ta ljubezen lahko zdravi naš narod. Vsakega izmed vas, moje ljube Slovence, ampak za to ljubezen je potrebno predati svoje življenje, svoje srce.